sem se da zamujil prej. Škoda ni Jožefa Horvata, noben ga ni na domišču. Pa on je tak aktiven. Ni bilo noben ga iz Združene levice. Pa tako Luka Mesec, to se čisto ne resno. Ni okej. Ja, okej. Toliko je očitno pomembno problem. Dobro, zadnji teden pred pač odločitvijo, kaj se bo z Grčijo zgodilo, tudi slovenski parlament sprejema v bistvu stališča v imenu slovenske vlade. Kje je torej stoji Slovenija danes v Bruslju? Zdaj sporočilo, ki ga je tudi že dala vlada oziroma finančni minister, je jasno. Grčija se mora držati danih zavez, danih dogovorov in ključno pri tem je, da tudi Slovenija, ki je največ sredstev posodila Grčiji tudi v primerjavi z evropskim povprečjem, to je cirka 260 milijonov evrov, Slovenija pričakuje, da bo ta sredstva dobila tudi povrnjena. Kar je bila tudi v končni fazi zaveza Grčije v tistem trenutku, ko je Grčija potrebovala ta sredstva za svoje funkcioniranje in je Slovenija izkazala veliko mero solidarnosti in je 3,2% bruto domačega proizvoda namenila tudi Grčiji. Kakšne so te reforme, če mogoče lahko rečeva, kaj Mramor ves čas pravi, ne? reforme, lahko kaj več konkretnega rečeva? V bistvu so reforme zelo podobne, kot jih izvajamo v Republiki Sloveniji, vendar nujno je potrebno, da Grčija začne s temi reformami. Naprimer, pokojninska reforma je ključna za to, da zagotavlja vzdržnost sistema. Potrebna je davčna reforma, ki jo tudi v Sloveniji pripravljamo. Tako da jaz mislim, da tukaj Grčija mora nujno takoj začeti z temi preomenjenimi reformami. Slovenija je pravzaprav v skupini držav, ki imajo trša stališča, ne, vizavi. Absolutno, zato ker smo tudi izkazali solidarnost in s tem, ko Grčija manevrira, ko Atene manevrirajo, s takimi manevri povzročajo določeno mero nezaupanja med državami članicami, ker namreč države članice smo si v globalu med seboj enakovredne in pač določene države članice spoštujemo pogoje, ki jih pač tudi na nek način določa Bruselj in mislim, da jih moramo vsi tudi spoštovati. Ste kot predsednik odbora presenečeni nad delovanjem grške vlade, ki pač že odkar je bila imenovana pravzaprav išče pač sebi zelo ugoden način izhoda iz te krize, medtem ko pa resnih finančnih zahtev oziroma obljub ne izpolnjuje? Jaz mislim, da je to nesprejemljivo, ker namreč, kot sem že prej omenil, nujno potrebno je, da se grška vlada začne držati zavez, ki jih je dala Bruslu oziroma tako imenovani trojki in tukaj mislim, da ne sme biti popuščanja. 3,2 BDP, 260 je denarja. Zdaj, koliko smo dali pa jamstvo, tega je pa še precej več. Koliko? Milijarda. Ni milijarda. Milijarda, ja. A lahko mogoče sem te finančne činke ponovimo? Koliko je torej denarja, ki ga je Slovenija dala Grčiji v žep, tako rekoč, in koliko je pa tega, za katerega bo jamčila, če se zgodi izhod? Torej, kakšen je ta finančna grožnja, ki je izpostavljena Slovenija do Grčije? Zdaj, Slovenija je v času ministra Križaniča posodila Grčiji direktnega denarja okoli 260 milijonov, plus tega pa je dala še dodatno cirka milijardo evrov poroštev, če slučajno Grčija ne bo mogla odplačevati svojih dolgov. Po planu, kakršen je zdaj, bi kdaj teh 260 milijonov videli nazaj? Posojilo je bilo dano z neko ročnostjo, verjetno. V bistvu je čisto odvisno spet, kakšen bo dogovor med Grčijo in vsemi tremi finančnimi inštitucijami, Evropsko komisijo, ampak jaz mislim, da bi se znalo zgoditi, da bi bila ta posojila odplačana do, mislim, da cirka 2050. Hvala.
Kaj? 100 leta spet ali kaj. Ja. Čak, se pravi, pa je zdaj na kocki teh 260 kot s tem zadnjim paketom? Ja, na kocki ni, ne. Še vedno se bo... Še vedno se bo, po mojem... Mislim, po mojem, da bo Evropska unija bo ustrajala. Da se ta sredstva bo. Ok. Dobro, gremo naprej. Hvala, živa. A se mi postavimo na drugo stran? Ja, ne gremo še. Ja, gremo malo brnt. Lahko kar za tak odr. Vlado? Trubarja. Ja, kaj pa nisi bil na seji? Na tej seji? Ja. Ful man dela. Jutri se pripravljamo na... Ne, taka slaba udeležba je bila, grozna, veš. Vem, ja. Vem, se jaz sem mislil pride tam, pa kaj ne znesem. Kaj se pripravljate? Jutri je D-Day. A ja, vidi tako, finance zjutraj, ne? Ja. Pa strategija, čak kako? To gre zdaj v proceduro, ne? Mm-hmm. Strategija, ne? Ja. Čakaj. Zakaj? Valjda. Se pravi, Slovenija v bistvu bo danes spet zavzela eno izmed tradicionalno tržih stališč v Bruslu. Vi pa niste tega mnenja, ne? Se pravi, Grčiji več pomagati, kako več pomagati v tem trenutku, ko pravzaprav menda Grčija pravzaprav v zadnjih mesecih ni zares storila nobenega koraka v smer pač kredita posojilo dejalce. Mm-hmm. Najprej slovensko stališče, ki je pač trše od marsikatere evropske države oziroma včasih celo od Nemčije, je enostavno neumnost, ker s tem, ko zategujemo pas Grčiji, ga na drugi strani zategujemo v sebi oziroma ko finančni minister zahteva to od Grčije, v resnici sam sebi strelja v koleno. Zdaj to, da Evropa potrebuje spremembe, čivkajo že vrabci na strehi in Slovenija kot nek recimo konstruktiven evropski partner bi tukaj mogla zavzeti podobno stališče kot Grčija, se pravi stopiti na stran reformatorjev, ne pa na stran ohranjevalcev statusa quo. Evropska unija danes postaja vse bolj podobna Jugoslaviji v 80-ih, je sod smodnika in ena izmed zadnjih priložnosti, da se stvar reši, je, da evropski finančni ministri začnejo poslušati svoje ne tako ortodoksne kolege, kot je grški minister Varoufakis. Se pravi, niso od smodnika Grčija, ampak Evropa, čeprav znam. Tako. Tako kot, kot sem rekel, je Jugoslavija v 80-ih propadla zaradi pač napak v svoji politični in ekonomski zgradbi, tako je Grčija danes žrtev, podobno kot Slovenija, pač napak v konstrukciji, v arhitekturi same Evropske unije. In tisti, ki si prizadevajo za reformo, imajo seveda prav. 260 milijonov je bilo teh posojil, doslej milijarda še cela dve poroštev. Se vam zdi to ogroženo ravno z ustrajanjem na tej poziciji? Zdaj, prvo je treba to povedati, da ta posojila bi lahko prišla iz Evropske centralne banke, ki ima vse možnosti, da ustvarja denar iz nič, tako kot vse centralne banke na svetu. Ampak imamo v Evropi edino centralno banko, ki ne posoja državam in zato so zdaj države oziroma Evropska unija terjala od držav, da posojajo državam, ki so v težavah, da je šlo za to vrsto solidarnostne pomoči. Če se spet vrnem na začetek, morali bi se pogovoriti o tem, da bi Evropska centralna banka poravnala te dolgove oziroma da bi zanje poskrbile inštitucije, ne pa države, ker to ni nič drugega kot postavljanje držav v medsebojno nasproten položaj oziroma v to, da zdaj drug drugega komolčimo v bedi na mesto, da bi skupaj ustvarjali zgodbo o uspehu. Kaj mislite, da se bo zgodilo v naslednjem tednu, ko je še zadnji čas, da se pravzaprav reši grška država? Zdaj zaenkrat sta odprta oba scenarija, ali A, kompromisna pot, ali B, pot bankrota in postavljanje Grčije na noge na drugih geopolitičnih temeljih, kar je Cipras z obiski prejšnji teden jasno nakazal. Mislim, da je to pravilno, da Grčija tukaj zaostri svoj pogajalski položaj, ker do zdaj je s kompromisi samo izgubljala, mogoče bo tokrat s kompromisom celo kaj pridobila. Če ne pridobi, potem pa je edina možna pot, oziroma se strinjam z ženo Aleksisa Ciprasa, ki je zadnjič za britanski časnik povedala, da ga bo zapustila, če se preda v tem boju. Okay. Kaj so te, kaj si rekel, da je Cipras nakazal s temi obiski, kaj pa je počel zdaj?
Pri Putinu je bil, govorila pač, da bi mu Putin malo pomagal z kakšnimi naložbami v Grčijo, da bi se Grčija pridružila tej nastajajoči BRICS banki, ki bo kao neka svetovna banka za države BRICS-a. Oni zdaj v bistvu si postavljajo konkurenčne oziroma vzporedne mednarodne inštitucije. In pač tukaj Grčija ima zdaj, če se pač z njimi poveže na nek, kako bi rekel, ne podrejen, ampak enakopraven način, mislim, da ima tukaj velike možnosti, no, za v bistvu nek power play znotraj Evrope. To je nezaslišanost za Evropo. Ja, seveda. Seveda, bi bil predsedan, ko bi spremenil tok sedel. Ok, dobro. Okay. Važi. Ok, važi. Čau. Ja, država. Dejmo, to je ful dobro. Smo mi nad popečem, ne? Ja. Z tem poroštvom, ne? Ja, to mi smo, gledaj, poroštvo je dvojno. Ne? Eno so poroštvo v cirka 1,5 milijarde, ne? Ja. Direktno posojilo je bilo, mislim, na 265 milijonov. Ja. Tako da to je pomembno, pa da smo v bistvu mi bili takrat hudo radodarni. Mi smo 1,5% popečja BDP-a imamo, smo se bolj izpostavili kot ostalo v območje institucionalne skupine. To je treba povedati. To prav. Greš ti sam malo bliže? Ja. Bo v redu tako ali? Ja? V redu. Torej, kaj ste se danes dogovorili na tem sestanku? Kakšno stališče za Slovenijo zastopa danes v Bruslu? Trdo, še trše, menda, kot samo Nemčija, je to res? Ja, pogledajte, kot vidite, je vlada kot tudi finančni minister do zdaj bila v tistih delih evropskih držav, ki je nekako zastopala eno trdo stališče. V bistvu stališče, ki je podobno avstrijskemu stališču, pred dnevi je predsednik avstrijske vlade povedal, boljše je doben dogovor kot slab dogovor. Ne? Drugi problem, ki ga ima slovenska vlada, pa je naša izpostavljenost do reporoštja in samega direktnega kredita, ki smo ga takrat dali Grči. Kako visoka je ta izpostavljenost? In v bistvu tukaj smo še naslavljeni, ja, kot popreče. Mi se imamo zavedati, da kompletna izpostavljenost je cirka 1,8 milijarde, kar predstavlja približno 3,5% bruto družbenega produkta in popreče v teh evropskih državah je približno 2,4%. Mi smo približno 1% bili bolj radodarni takrat kot vsa ostala evroskupina, tako da je to je naša nova zadrega, naš nov problem. Ne? Seveda pa je nova ponudba, ki je grška vlada po noči nekako predstavlja, torej danes jo predstavljajo mednarodnem denarnemu skladu, Evropske centralne banke in komisiji, torej ki se naslane na tri točke. Prva točka je dvig DDV-a predvsem za grške hotele, drugi del je znižanje pokojnin in tretji del pa je seveda zmanjšanje obrambnega proračuna, ki še trenutno tudi v tej krizi bil v Grči na približno 2% bruto družbenega produkta. Ali bo to zadostovalo, bomo po vsej verjetnosti danes videli po prvem sestanku, torej pred tremi institucijami, ki bo potem seveda dali tudi neko mnenje za nadaljne sestanke danes, torej tudi komisije in na koncu tudi Evropskega sveta, tako da Slovenija zastopa tisto tržno stališče ravno zaradi vse te izpostavljenosti, ki imamo. Ne nazadnje, to bo dodatno obremenilo slovenski proračun, da ne govorim še o ostalih posledicah, tako da. Moje osebno mnenje pa, če vas zanima, je mnenje nekaterih nemških in avstrijskih analitikov, ki na dolgi rok ne vidijo neke rešitve. Gre za nek, lahko rečemo, mehki zlom Grčije, na neko mehko pripravo tega, ne? Torej Greek Excite ali kakorkoli kličejo. In mislim na tisto pravilo, ki je veljalo še dve leti nazaj, too big to fail, po mojem mnenju Grčija predstavlja približno 2% BDP Evropske unije in jaz mislim, da na mogoče kratkoročno bi nekako zanihal evro, ampak na dolgi rok pa menim, da bi tudi Evropa preživela tudi zlom Grčije in odhod iz Evropske unije. Sam zdi verjetno, da bi Grčija dejansko strateško vznemirila celo Evropo in predstavila svoj fokus na Rusijo in v bistvu s tem na nek način podarila Evropsko unijo. Ja, vprašanje je, kaj razne moralne podpore lahko v tem trenutku Putin ponudi.
ima sam velike probleme v proračunu zaradi nizkih cen plina in naftnih derivatov na svetovnih tržiščih. Ima sam velike finančne probleme, tako da gre za nek manever, takšen manever, kot je bil mogoče za tistimi reparacijami, ki so jih predstavljali kot neko rešitev, ne, in nek ultimat takrat. Ne. Gre za določeno taktiko, ki pa se mislim na grške vlade ni obnesla, naredila še ime še večje posledice in velik del Evropske unije je ravno na strani, tako na isti strani kot Slovenija, torej gre za neka trda stališča, kjer je velika nepopustljivost torej do Grčije. Tako da so si v bistvu sami naredili neko zanko, krog vratu bi jaz temu rekel, ne, in naredili so z svojim bolanim populizmom pred volitvami v bistvu veliko škodo Grči in grškim prebivalcem in ne nazadnje je pa zelo zanimivo tudi lahko rečemo pismo grške centralne banke, grške vlade, kjer govorijo o tem tudi ne nazadnje, da se naj v bistvu, da naj zavzame neko resno politiko. Informacija samo, da so v zadnjem mesecu grški varčevalci dvignili približno 6 milijard depozitov, je dodatno breme in dodatni argument za to, da Grčija začne popuščati in da išče neke resne rešitve. Ne. Sam še to, koliko ogroženih je teh 260 milijonov, če se zgodi izhod Grčije iz evra? Ne gre za 263, gre za to, da lahko Slovenija zaradi tega tudi v tem trenutku imamo donosno slovenske desetletne obveznice relativno izredno ugoden. Torej za vse projekte, ki bi jih mi načeli v tem ali pa v drugem letu, tudi s strani Evropske unije, ki imamo sofinancirati, lahko dobimo zelo ugodno financiranje. Sama izpostavljenost torej direktnega dolga, ki je 263 milijonov evrov, lahko tudi povem, da je bila mislim obrestna mera Euribor plus 0,5%, predstavlja torej mogoče neko majhno tveganje. Slovenija je dobila do tega trenutka okrog 20 milijonov evrov obresti na to poroštvo, ampak kompletno poroštvo pa dosega 1,5 milijarde evrov še dodatno. Predstavljenost v bistvu draži denar za Slovenijo v prihodnosti, to je problem. To je Slovenija draža. Poglejte, problem je, da je lahko naše zadolževanje, ker ga tudi sami potrebujemo, ne nazadnje, mi imamo proračunski primanjkljaj na letni nivoju več kot milijardo še vedno, ne, je pa meni večje izpostavljanje Slovenije, dražje zadolževanje tudi Slovenije v tujini. Ne, in po eni strani, če bi prišlo do nekega resnega dogovora, je sigurno tudi nek balzam na našo dolgoročno izpostavljenost, ne, in tudi na naše dolgoročne obveznice. Vse to vpliva nekako celi center. Ne. Slovenija bo imela resne probleme. Ravno zaradi tega, ker je njena zadolževanje v času krize, torej od leta 2009 pa do današnjih dni, torej da smo iz 22%, lahko rečemo, po izredno strmo se zadolževali in da smo prišli nekje na 82%, je lahko rečemo zastrašujoč podatek, torej lahko rečemo nenormalno zadolževanje in Grčija je imela podobno. Pred krizo bila Grčija približno zadolžena za 100% bruto družbenega produkta, v 2,5 letih je ta zadolžitev narasla na 175% BDP-ja, tako da torej naraščanje dolga v času krize in nedelovanje vlad, da bi naredila resne reforme, kaže na zelo podobno stiko Slovenije in Grčije, seveda pa ima Slovenija dosti boljši položaj zaradi resne industrije, ki jo imamo, predvsem izvozne, kar nekaj izdelkov z visoko dodano vrednostjo in tu je ta prednost Slovenije pred Grčijo. In ravno zaradi tega Grčija, tudi sam vidim kot ekonomist, da se Grčija te kulture pobiranja davko, plačevanja davko, dvig neke industrije, ki kaže neko na neko resno, na neko, da je recimo Grčija postala neka resna izvoznica na nekaterih področjih, tega ne moreš narediti čez noč. Jaz sem velik pesimist glede Grčije. Tako kot sem na začetku povedal, tako kot nekateri avstrijski in nemški ekonomisti, govorimo o tem, da je lahko samo vprašanje časa, lahko vsi dogovori prinesejo recimo nek probleme prenesejo mogoče za kakšno leto naprej, ampak Grčija v evroobmočju za takšnim standardom ne more obstati. Ja, tam nič ne delajo. Ne? Ja, resne industrije, ja. Turizem pa tudi tako v Jugoslaviji, tri leta. Ampak kako je višji DDV? Poznam točno tega dogovora. Pizda sem, pozno sem. A boš ti še kaj snegu? Ne. Ne. Ampak zdaj su ne pa kaj ne snegu.